Ljube boginje, dober večer in dobrodošle v našem prvem video srečanju v tem mesecu. Kot sem včeraj najavila, imamo vsak dan oziroma vsak vikend v tem mesecu, ki ga posvečamo adventnemu vikendu, adventnemu času, oziroma potujemo po elementih skozi mesec. In na tak način tudi špiralno potujemo navznoter vase, da naredimo refleksijo tega leta, da začutimo, kaj smo prepotovali, da se srečamo z našimi prinašalkami luči, ki soustvarjajo z menoj koledar za boginje. In da začutimo v bistvu, kako polnimo skupaj to skupino, to posodo, z vsebinami, ki nam pomagajo, da resnično začutimo sebe, da začutimo, kaj ti prinašaš v ta prostor, kaj je tvoja luč. In moje ostale sodelavke in soustvarjalke sem povabila, da z menoj podelijo vsaka v svojem elementu ritual, ki nam bo pomagal, da potujemo skozi ta bogati, intenzivni, praznični čas, praznujoče, hkrati pa, ker je zima, da najdemo čas za refleksijo in da si znamo prisluhniti. Tako da danes mi je v posebno veselje, da prvič na tak način se srečava Martina. Dober večer. Dober večer. Dober večer, draga. Tak lep uvod, si me kar malo pocrklala. To ne. Ja. Tako da, ljube boginje, verjetno ste zasledile, da Martina Vitenc v preteklih mesecih, zadnjih 3-4 mesece, z nami deli, kako se negovati skozi vonj in kako se negovati z eteričnimi olji. In Martina je ustanoviteljica Aroma kluba in zelo je dragoceno, če lahko zase in tudi za svoje kliente poskrbi, kar se da naravno. In kar se da v skladu z naravo. In naša prva svečka, ki jo danes prižigamo, je svečka, ki je posvečena elementu zemlje, negovanju sebe, negovanju telesa in povezavi z naravo. In zato se mi zdi Martina zelo primerna in dragocena, da jo lahko povabim, da z nami podeli svoje čarovnije, tem pa še ne vem, kaj bo podelila. Pa me tudi sama ušesa. Martina? Ja, točno tako, kakor si rekla. Ta čas, ki je pred nami, sicer sam Božič prinaša luč, to je simbolika ozadij, ampak mi pa dostikrat, naprimer, imamo ogromno opravkov in je to en cel stres lahko. Naprimer, v službi zaključujemo stvari, potem, ne vem, zaključki pri partnerju, pa če imamo, naprimer, otroke, pa imajo oni zaključke, pa zabave tam, pa ne vem, poskrbeti, vse vemo, in za hrano, za pijačo. Pač mogoče in gre glih, naprimer, vse stran od tega, kar je prvotna simbolika tega časa. In rata stres, in zato je resnično pomembno, da si vzamemo čas, ni treba zdaj ne vem koliko časa, ampak med vsemi temi opravili, da se probamo prizemljiti, da gremo v bistvu eden izmed najhitrejših načinov, kako se to prizemljimo, je, da se spomnimo na svoje telo, da ga lahko v bistvu kar objamemo, da se pobožamo, da se malo začutimo in že to je tisto, ko nam prestavlja energijo iz glave, iz tistih opravkov, ko jih imamo milijon, v naše telo. In zdaj, naprimer, jaz zelo, zelo rada uporabljam eterična olja tukaj, zato ker jaz jih vidim kot ena stikala, ki jih v bistvu lahko pritisnemo in se zelo, zelo hitro lahko iz unga
fokusa, iz usmerjenih akcij, lepo lahko vstopimo vase, v svoje telo, se mogoče osrediščimo in potem lažje nadaljujemo naprej. Tako da ja, jaz sem vam pripravila en tak mini obred, kako bi se jaz tega ponavadi lotevam. Vas pa tukaj vabim predvsem, da prisluhnete sebi. Že naprimer pri sami izbiri olja, jaz vedno poudarjam, izberite tisto olje, ki vas prikliče, ki vam diši. In tudi izberite tudi ritual, ki je vam pisan na kožo, ne. Edino, kar je res pomembno, da se organiziramo skozi dan, da res naredimo ta ritual, ne. Ja, zelo pomembno, ja. Ja, tako da se bi kar lotile. Ja, jaz sem za. No, pa dejva. Jaz imam v tem obdobju, mene spremlja Ilan Ilang velikrat. Jaz ga imam kar v torbici, ker je meni to eno tako čudovito olje, ki v bistvu zelo ima bogat parfum, tak zimski, tak von, v bistvu, ki prezemlji, relaksira, v bistvu kar da bi pognal korenine, ne. Res te prestav, ne. Tu je zdaj spet moj opis, ne, tako da tle smo si različni, ne. In v bistvu kaj je za narediti, ne? Samo kanem kapljico olja. Suzana, ti imaš kakšno olje? Mogoče boš z mano delala? Ne, v bistvu nimam zdajle pri sebi nič, bom ti pluhnila. Evo, bom pluhnila. Ali pa v bistvu tudi recimo, ne vem, če ženske nimajo, lahko kako drugače pol ta ritual? Ja, seveda. V glavnem ideja tega je mini ritual, ko smo v šusu opravku in ko imamo res polno glavo, da si rečemo, hej, zdaj je pa čas zame, ne. Ja, že par vdihov, to je super. Tle dih je prvi, ne, ko pripelje v telo in sam lepo podrgnemo roke. In potem v bistvu ne rabiš nobene elektronke, nekih hudih difuzorjev, ampak samo naredimo tak ročni difuzor in vdahnemo. In se potopimo v ta vonj. In potem si na primer premasiramo vrat, ker na vratu je dosti v bistvu hitro se zategne, ne. Tako da tudi lasišče, na primer, tle vzadi. Ta del si je fajn. Stresne točke, a ne? Ja, tu. Pol, na primer, če uporabljate kakšna cvetna olja, je super, da si date tudi, če imate možnost, na srčno čakro, ko odpirajo. Drugače pa fino, na primer, če ste v obdobju, ko vas kaj skrbi, da si date roke na vranico, da jo malo pogrejete, da rečete afirmacijo, vse bo okej, ne. In potem še z rokami greste na predel ledvic, jih pomasirate nežno. In potem, na primer, zaključite na vaši trebuhu, maternici. Par trenutkov, da se začutite, da res usmerite pozornost v toploto pod dlanmi, da je vaša pozornost v bistvu na tem predelu. Potem v bistvu samo še enkrat vdihnete. In potem počasi lahko nadaljujete, ne? Moja. Ja, to je bila na primer ena taka bolj umirjena, ne, varianta. Tako za idejo, na primer, če ste res, da vas umirjenost ne pomiri, pa lahko tudi kako dinamično, ne, naredite, pa se pač šejkate, ne, plesete. Odvisno, kaj vam dopušča, pa kje ste, ne, ja, pa kaj vam paše. Tako, kot sem na začetku rekla, pač
prisluhnite se, minute, 2, 3, ko imate čas zase, to vam v bistvu ne bo nič narobe, ne, če si ga vzamete, kvečem potem bo še toliko bolj učinkovito. Ja, da v bistvu res počastimo, a ne, svoje telo, ker nas je vozilo, a ne, celo leto, ko smo štartali, ko smo se odločili potovati, po letu 2018, ja, a ne? V bistvu, če ne bi imele tega telesa, ne bi nikamor prišle, a ne, da se nič od vsega lepega in od vseh izzivov, ki smo jih imele, če nimamo telesa in hvala Bogu smo zdrave, več ali manj, skozi, da imamo to vozilo, ki nam pomaga, da v bistvu uresničujemo svoje sanje. Nam pomaga, da v bistvu izkušamo lepe stvari, da srečamo druge ljudi, da lahko gremo na sprehod po gozdu, kamor vas ta teden snubim, po potkah, po zemeljci, da čim bolj tudi ta iz telesa, tudi stik z zemljo in da se ji zahvalimo za vso hrano, ki smo jo letos užile, za vse potke, ki smo jih prehodile, ko smo bile v stiski ali pa ko so nas skrbi držale ali pa ko smo izvajali obrede, kako nas je zemlja podprla, da smo se bolj začutile, da smo se bolj zaslišale, pa kako nas je nahranila, da iščemo ta stik, da se zahvalimo, Martina, svojemu telesu, tej zemeljci. Ja, ker to, v bistvu, da res se počutimo dobro, je po moje najlepše darilo, ki ga lahko daš drugemu, ne? Ker v bistvu, da si ti prisotna, da se ti dobro počutiš, da ni Christmas, ampak mogoče Blissmas, da podariš svoj sijaj, to, to se mi zdi res pomembno in mogoče res ni treba vseh tistih opravkov, pa vsega tega, da znamo postaviti meje, kaj ja, kaj ne, pa ta čas zase, da se vzamem. Ja, čudovito, draga Martina, hvala lepa za tale mini utrinek, čeprav nisem imela nobenega oljčka, ker verjamem, da tudi kakšne ženske ne bojo vse imele zdaj olj, ampak še ta moment, to, kar si rekla, da začutim svoj vrat, da začutim, premasiram te točke stresne, in da se bolj spuščam v svojemu telesu, zelo negujoče. Tako je v bistvu, v telesu sem, ja, res. Ja, super. Ja, midve imamo pa še eno presenečenje, Ja, povej. In sicer nekako bi želela eni izmed vas podariti osebno svetovanje. To je nek kratek pogovor, da greva skozi v bistvu tvoje življenje, kje si, kaj se ti dogaja na fizičnem, na čustvenem, na spiritualnem nivoju in da potem izbereva 1 do 2 olja, ki te lahko podpreta, da lepše, lažje, lahkotnejše potuješ čez to obdobje. Tako da ti potem podarim tudi nekaj mililitrov tega olja in seveda opis olj, tako da lahko vsak dan uporabljaš. Tako lepo. Ja, jaz predlagam, ampak če se prav spomnim, Martina, ti si v bistvu imela v mislih, da bi to je zdaj za eno žensko, ampak nagovarjaš pa še ostale in za ostale si pa kaj pripravlja? Ja, seveda. Za vse, ki pa želite, se pa lahko me kontaktirate ali pa napišete v komentar spodaj in vam jaz pošljem priročnik, tak kratek, kako uporabljati olja v tem času. Ja, jaz predlagam, veš kaj bi jih povabila, da v bistvu bo za, kako se reče, za žrebanje veljalo, da vsaka, ki čuti, ki jo nagovarja tvoje darilo in ki bi ga želela imeti, da podeli
fotografijo sebe ali pa narave, torej zemlje, v tem tednu, ko nagovarjamo zemljo, sebe, ko se carta, za to zemljico, ali pa ko gre v naravo in v bistvu začuti stik z zemljo, ali pa ko je kosilo in čuti hvaležnost za hrano, ki jo je. Tako da na tak način vključimo v bistvu, da res počastimo zemljo ta teden. Ful dober, ja. Bi želela še kaj reči, Martina? V bistvu rada bi se ti zahvalila, ker najprej za povabilo, pa za soustvarjanje, da lahko sem del te skupine, pa v bistvu vsem ženskam, ki so v tej skupini, ker meni je to nekaj najlepšega, da smo zbrane skupaj, da se delimo, da se spodbujamo, tako da super. Hvala, Martina, hvala za vse, kar deliš, za vso tvojo lepoto, za vse tvoje znanje in za ves ta dišeči vonj, ki ga vsipaš noter v našo skupino. Ja, z veseljem, ja. Hvala, draga. Enako, hvala. Pa lep december, ne? Ja, tako, ja. Se vidimo kmalu. Ja, svidenje, čau, čau. Kako je bilo? Jaz mislim, da je bilo zelo lepo. Da. Ja, jaz mislim, da je bilo zelo lepo. Super. Ja. Top. Top.